skupaj, lep pozdrav na drugem predavanju cikla Hamletovi izleti matematično vesolje 2013-14. Hvala lepo vsem, da ste prišli danes na to predavanje. Danes je z nami dr. Matjaž Komelinka, pa bi nakratko nekaj besed povedal o predavatelju. Matjaž je diplomiral in magistriral v Ljubljani na fakulteti za matematiko in fiziko, doktoriral pa nato v ZDA leta 2008 na prestižni univerzi MIT, Massachusetts Institute of Technology v Bostonu, je tako. Trenutno je docent na oddelku za matematiko na fakulteti za matematiko in fiziko v Ljubljani, ukvarja se pa z algebraično in prištevalno kombinatoriko. Je izjemen raziskovalec, izjemen pedagog, zato je dobil že tudi številna priznanja, nazadnje lani, leta 2012, priznanje Univerze v Ljubljani, ki mu je podelila svečano listino mladim visokošolskim učiteljem in sodelavcem za izjemne pedagoške in raziskovalne dosežke. No, danes nam bo povedal nekaj, s čimer se tudi raziskovalno ukvarja, torej povedal nam bo nekaj o Cantor-Lamovih številih, o enem izmed najbolj znanih kombinatoričnih zaporedij in spoznali bomo najbrž številne interpretacije teh števil. In pa zdaj prepustil kar besedo Matjažu in sem obenem zahvalil, da se je odzval našemu vabilu, da predava pri nas. Z nami je že sodeloval v matematičnem seminarju, pa na raznih konferencah, ki smo jih tukaj organizirali in na poletnem taboru. Hvala Matjaž in hvala seveda za povabilo in za to, da ste prišli in se prepustili za malo zamude, ki je delno moja krivda. Torej, o čem bom govoril? No, torej, pač kot je povedal Martin, se ukvarjam s kombinatoriko. Rekel je algebraična in preštevalna kombinatorika. Danes bom malo povedal o enem primeru iz preštevalne kombinatorike. Se pravi, kaj je kombinatorika? To je veja matematike, ki se ukvarja s preštevanjem. Se pravi, imamo neko matematično strukturo, ki nas zanima in radi bi preštel vse take objekte. Recimo začnimo s takim najbolj preprostim primerom, recimo, da imamo danih n ljudi in radi bi izbrali nekaj od teh ljudi. Recimo, na primer, imamo 3 otroke, pa se moramo odločiti, koliko od teh otrok bomo šli v živalski vrt, koliko možnosti imamo na izbiro. No, če malo premislite, boste videli, da je 8 izbir. Lahko nobenega ne vzamemo sabo, tega verjetno ne bomo naredili, ima lahko nobenega, lahko enega, katerega pol od teh 3, lahko 2, se pravi, enega pustimo doma, to so tudi 3 načini, pa lahko vse, se pravi, 8 načinov je vse skupaj. In zelo hitro lahko razmislimo naslednje, da se za vsakega od teh n ljudi se bomo odločili, ali ga bomo vzeli sabo ali ne. Se pravi, pač vzamemo te svoje 3 otroke, pa za vsakega rečemo, ti greš ali pa ne greš, ti greš ali pa ne greš, ti greš ali pa ne greš. Se pravi, 2 možnosti imamo za vsakega. In eno ključnih, najbolj osnovnih načel kombinatorike je, da kadar se odločamo drugo za drugim in imamo vsakič nekaj možnosti in so te izbire neodvisne, moramo zmnožiti te možnosti. Se pravi, 2 možnosti imamo za prvega človeka, 2 možnosti za drugega, se pravi, skupaj 2×2. Potem še x2 za tretjega in še x2 za četrtega in tako naprej. Se pravi, skupaj imamo 2 na n možnosti, se pravi, od množice n ljudi lahko neko podmnožico izberemo na 2 na n način. To je tako, najbolj osnovno kombinatoričen problem. Dajmo pogledati malo drugačen problem. Kaj pa, če imamo n ljudi, pa bi jih radi razvrstili v vrsto? Te svoje 3 otroke, pa bi jim radi dali sladoled, ampak se morajo postaviti v vrsto, pa vsak dobi posebej. Kako pa, koliko je pa tukaj načinov? No, se pravi, kdo bo prvi dobil sladoled, pač izbrati moramo enega od teh n ljudi, to je n različnih načinov. Kdo bo drugi dobil sladoled? Ja, zdaj nimamo več n ljudi, ker je prvi že dobil sladoled, se pravi, zdaj imamo n minus 1 možnosti. Potem, ko izbiramo, komu bomo tretjemu dali sladoled, imamo zdaj n minus 2 možnosti. In tako naprej. Se pravi, na vsakem koraku imamo eno možnost manj. Te izbire zmnožimo med sabo, tako kot smo jih prej, in dobimo, da je skupaj n krat n minus 1 krat n minus 2 in tako naprej
vse do enke načinov, da to naredimo. In pač, verjetno veste, da pač za, to, za ta produkt uporabljamo okrajšavo N fakulteta. Zapravo, N ljudi lahko razvrstimo v vrsto na N fakulteta načinov. Se pravi, recimo, če imamo 3 ljudi, 3×2×1 je 6 načinov, če imamo 6 ljudi, pa 6×5×4×3×2×1, kar lahko izračunate, da je 720 načinov. Se pravi, kaj smo zdaj videli? Zdaj smo videli 2 kombinatorični zaporedji. Zakaj rečem zaporedje? Zaradi tega, ker za vsak n imamo neko pripadajoče število. Se pravi, za število pod množic, množice z n elementi imamo 2 na n preštevalno zaporedje, za število različnih vrstnih redov n elementov imamo pa n fakulteta. Kakšno vprašanje za enkrat? No, kaj pa če zdaj malo spremenimo ta problem? Kaj pa, če imamo še vedno na voljo n ljudi, ampak v vrsto bi jih pa radi razvrstili samo k od njih. Se pravi, kaj še vrste naredimo iz teh n ljudi. Kaj pa zdaj? Jaz spet, na prvo mesto postavimo kateregakoli od n ljudi, to je n načinov. Na drugo mesto, spet isto kot prej, n minus 1 načina. Tretje mesto, n minus 2 načina in tako naprej. Torej, vse je isto, razlika je samo ta, da zdaj ne izberemo vseh n ljudi, ampak samo k ljudi. Se pravi, v tem produktu imamo samo k členov. In če malo razmislimo, to pomeni, da če začnemo z n, bomo končali z n minus k plus 1. In ta števila zložimo med sabo. In tukaj je krajši način, kako to isto, ta isti produkt zapišemo. Če pomislite, zakaj je to res, n fakulteta je produkt vseh števil od n do 1, potem pa delite s produktom vseh števil od n minus k do 1. In se bodo pokrajšali vsi tele. N minus k je tukaj pa tukaj, pa n minus k minus 1 je tudi tukaj pa tukaj. Vse se bo pokrajšalo razen teh lečev. Se pravi, n fakulteta vlomljeno z n minus k fakulteta možnosti imamo, če razvrstimo n ljudi v vrsto dolžine k. Recimo 5. Torej, če imamo n je 5, pa k je 2, na prvo mesto 5 možnosti, drugo mesto 4 možnosti, skupaj 20. Če imamo n je 7, pa k je 3, imamo 7×6×5, to je 210 možnosti. No, recimo tukaj le sem napisal vse možnosti, ko je n enako 5, pa k enako 2. Se pravi. Pač na prvo mesto imamo 5 možnosti, 1, 2, 3, 4, 5, na drugo mesto pa ena od preostalih 4. Res 20 možnosti vse skupaj in tukaj je vse napisane. No, ta opaska je tudi očitna, da kad delamo te krajše vrste, k ljudi, so nekatere vrste vsebujejo iste ljudi. Recimo, če primerjam, če pogledamo tole vrsto, kjer sta 1 pa 5, pa tole vrsto, kjer sta 5 pa 1, to so isti ljudje, samo v drugem vrstnem redu. Okay, zdaj mi povedati, kolikrat, če izberemo recimo eno množico ljudi, recimo tole množico 1, 3, kolikrat se pa pojavi med vsemi temi vrstami dolžine k? Dvakrat. Kaj pa splošno? Če imamo, torej imamo n ljudi, kaj smo jih razvrstili v vrsto, v koliko vrstah se tistih k ljudi pojavi? K. Kako? K. K krat kaj? To recimo, če imam 3 ljudi, recimo 1, 4 pa 7. V koliko vrstah se pojavlja 1, 4 pa 7? V šestih, ne? Kaj pa v splošnem, ko je k? K fakulteta, ne? Se pravi, vemo že, ne, da znamo k ljudi razvrstiti v vrsto na k fakulteta načinov. Se pravi, tudi ko gledamo te vrste dolžine k izmed množice ljudi velikosti n, pač poljubna množica ljudi velikosti k se bo pojavila k fakulteta krat. Ne? Se pravi, to je pa
tukaj le napisano, ne, se pravi, vsaka izbira k ljudi se pojavi k fakulteta krat med vrstami k ljudi, če izbiramo izmed n ljudi. Okay, kaj pa zdaj vprašanje naslednje? Kaj pa, če nas zdaj ne zanima razvrščanje v vrsto, ampak samo katere ljudi izberemo? Recimo, če od petih ljudi izberemo dva človeka. Na kak način lahko to naredimo? A vidite razliko, ne? Torej, prej smo se spraševali, kako jih razvrstimo v vrsto, pa smo našli tiste odgovor, zdaj nas pa zanima samo, katere ljudi smo dejansko izbrali. Recimo v tem primeru, no? Koliko je različnih izbir ljudi? Pač 1, 2, pa 1, 3, pa 1, 4, pa 1, 5. Ne? A bom 2, 1 tudi štel? Ne, ne. 2, 1 ne, ne? Ker smo že 1, 2, 4. Ne? Se pravi 2, 3, 2, 4, 2, 5. Teh dvih tudi ne bom, ne? Se pravi 3, 4, 2, 3, 5. Na fakulteta minus, minus na to, minus na, minus k fakulteta. Pa to ne okrevnem lomcem, da je minus. Ne, ne. No torej, kaj sem, koliko sem jih naštel? No? Torej, se pravi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se pravi 10 jih je, ne? Zakaj jih je ravno 10? Dajmo pogledati, ne? Torej, če gledamo, kako smo jih v vrste postavljali, smo jih dobili 20. Pa kolikrat se pojavi vsaka množica dveh ljudi? Dvakrat, ne? Se pravi, koliko je različnih množic ljudi? Je 20 polovic. Ne? Se pravi, 10. Ok, razumemo to? Kaj pa tlede, ne? Kaj smo, če, recimo, če imamo n je 7, pa k je 3. Se pravi, imamo 210 možnosti, da jih postavimo v vrsto. Kolikrat se vsaka množica ljudi pojavi v tistem seznamu vseh 210? Šestkrat, se pravi, koliko je različnih množic treh ljudi izmed sedmih. Mrz rečeno na pamet delijo, upam 210 deljeno s 6. Kaj dobimo? 35, ne? Se pravi, vseh možnosti je 210, pa vsaka se šestkrat pojavi, se pravi, jih je 35. Okay. To razumemo? Kaj prideliti moramo, ne? Ker se pač večkrat iste pojavijo, moramo vse možnosti deliti s tem, kolikrat se vsaka možnost pojavi. Okay. In tole je zdaj odgovor. Torej, če izbiramo, ne? Torej ne več postavljamo vrsto, ampak izbiramo k ljudi izmed n ljudi. Če bi jih postavili v vrsto, bi jih toliko dobili. Zdaj moramo pa to deliti s k fakulteta. Ne, ker se pač vsaka množica k ljudi se pa k fakulteta krat pojavi. Ok? To? Razumemo? Se pravi, tole je odgovor. Ne? Zdaj, lahko se pa spomnimo, ne, tako kot smo prej, da lahko tale produkt pa mal bolj jedrnato zapišemo takole, ne. N fakulteta vlomljeno z N minus K fakulteta. To smo rekli, da je isto, ker se pač pokrajša tale N minus K fakulteta, se pokrajša s temi členi zgorej. Se pravi, krajše lahko rečemo, da je število izbir K ljudi od N ljudi enako N fakulteta vlomljeno z K fakulteta krat N minus K. In ta izraz, tale kvocient tukaj, je izredno pomemben v kombinatoriki, tako pomemben, da si zasluži posebno oznako in posebno ime. In sicer oznaka je takale, takole napišemo n, spodaj pa k v temle oklepaju in rečemo mu binomski koeficient. Preberemo pa ponovat n nad k. Se pravi, če imamo n ljudi, pa izbiramo k ljudi, je število izbir n nad k. To je en tak, recimo, prvi izrek kombinatorike, če tistih 2 na n pa na fakulteta ne štejemo, kaj sta recimo prelahka, da bi si zaslužila ime izrek. No, in to je pa res pomembno. No? Torej, pač, na koliko načinov lahko izbiramo. No, recimo, še enkrat ta primer, ki smo že na pamet naredili, se pravi, imamo 7 ljudi, pa jih 3 izberemo,
7 nad 3 je 7 krat 6 krat 5 ulomljeno s 3 fakulteta. Se pravi, tako si lahko zapomnite. Ne? Kako izračunate bidonski koeficient, recimo 7 nad 3, spodaj bo 3 fakulteta, ne? Se pravi to, kar je spodaj, zgoraj bojo pa tri števila bodo pomnožena, druga med drugo, druga z drugo, začnete pa 7 pa greste na vzgor. Se pravi 7 nad 3 je 7 krat 6 krat 5, ulomljeno s 3 fakulteta. 9 na 2 bi bilo 9 krat 8, ulomljeno s 2 fakulteta. Okay? Se pravi, in odgovor je 35, kot smo prej. In to so binomski koeficienti. In to res je pač ključno pri zelo veliko preštevalnih problemih. Okay? Kakšno vprašanje? Okay. No zdaj, zakaj se jim reče binomski koeficienti, bom še na tej prosojnici odgovoril. Torej, binom, ste mogoče že slišali izraz, kaj pomeni binom? Binom? Binom dvočlenik, ne? Ta bi pomeni dvo, ne? Se pravi, dvočlenik, se pravi, imate vsoto. Recimo, mogoče ste to videli v obliki a plus b na kvadrat, recimo. To se, koliko vem, v osnovni šoli dela, ne? A plus b na kvadrat je a na kvadrat plus 2ab plus b na kvadrat. Tukaj sem to napisal z ena pa x, no, da se binomski izrek se ponovati tako potem pove. Se pravi, koliko je ena plus x na kvadrat? Ena plus 2x plus x na kvadrat. To vsi vemo, ne, kako to zgleda. Pa tole verjetno tudi vsi vemo, kako izračunamo ena plus x na tretjo potenco. Da je to ena plus 3x na kvadrat plus x na tretjo. Pa mogoče potem še kdo ve na pamet, kako se četrta potenca izračuna. Dobimo 1 plus 4x plus 6x na kvadrat plus 4x na 3 plus x na četrta. Ok, ste to videli? Vse te tri formule? Tudi tretje obdaj? Ok, no, tole dobimo. In izrek je, da ko razvijete n to potenco od binoma 1 plus x, so tele koeficienti, ki jih tukaj le dobivate, ravno binomski koeficienti. In zato se jim reče binomski koeficienti, ker se pojavljajo v razcepu binoma. Tukaj recimo tale 6 tukaj le, je 4, ker jemljete četrto potenco, nad 2. 2, ker jemljete koeficient pri x na kvadrat. Ne, če da na hiter na pamet, premislite 4 nad 2 je 6. Se pravi, kaj bo, če imate 1 plus x na 45, kaj bo koeficient pri x na 17, 45 nad 17, ne, kako že to je. Ne, se pravi, binomski izrek vam pove, kakšna je povezava med temle binomom pa binomskim koeficientom. Ampak to je res samo en primer uporabe binomski koeficient. Res, pojavljajo se res vse povsod v kombinatoriki in tudi v drugih vejah matematike. Okay, no zdaj se približamo tistmu, čemu je to predavanje namenjeno, se pravi, približamo se katalanovim številom, pravimo še par korakov, da tja pridemo. Dajmo zdaj takle kombinatorični problem poskušati rešiti. Začnete v točki nič. Predstavljate si koordinatni sistem, tole je točka nič. In zdaj se premikate desno. Bolj natančno, premikate se lahko takole desno navzgor ali pa desno navzdol. Okay, se pravi, v vsakem koraku greste ali gor ali pa dol. Okay? In, se pravi, koraka, ki sta dovoljena, sta 1, 1, pa 1, minus 1. Ne? Se pravi, diagonalno gor ali pa diagonalno dol. No in edina omejitev, ki si jo zaenkrat postavimo, je, da moramo to našo pot, ne? To vidimo, da dobimo neko pot, da moramo končati na x-osi. Se pravi, začnete na višini nič, vmes greste gor pa dol, lahko greste tudi negativno, na negativno stran x-osi, na koncu morate prideti
nazaj na x os. Ok? No, recimo, če je n enako 1, koliko je takih poti? Torej, poti, ki se začnejo v točki nič, nič, pa končajo v točki 2, nič, pa greste lahko ali gor ali pa dol. Koliko jih je? Dve, ne? Ta, pa ta. Ok. Kaj pa dolžine 4? Tole treba pa že malo premisliti, ne? Ker ste lahko gor, gor, dol, dol, pa gor, dol, gor, dol, pa gor, dol, dol, gor, pa tako naprej, ne? Kar nekaj možnosti je že, ne? Ne zgleda ravno najbolj tak problem, ki bi lahko kar našteval, pa bi enostavno prišel do rezultata. E, kakšna ideja, koliko, kako bi izračunali, koliko jih je v splošno, recimo, če imamo vse take poti od nič nič do 16 nič, recimo. Kako bi to izračunali? Ni čisto očitno, ne? No, dajmo si pogledati, kako bi lahko to rešili. Dajmo namest, da rišemo tele fotke, dajmo pisati g za gor pa d za dol. Ok, recimo tukaj sem tole potke, mamo sem zdaj prepisal v tele, tale, tole besedo iz črna g pa d. Ne? Gor, dol, gor, gor, dol, dol, dol. Okay. Koliko črk imam skupaj? Ja, torej v tem konkretnem primeru, mogoče res 20, ja, ampak v splošnem 2n, ne? Se pravi, pač gledamo poti do 2n vejca nič, se pravi, skupaj bo 2n črk. Koliko bo g-jev med njimi? Tako mora biti pol. Dih pol, ne? Mora biti jih pol, ne? Zakaj? Pač tokrat, ko gremo gor, ne? Tokrat moramo iti tudi dol, ne? Drugače ne bomo končali na x osi. Se pravi, imamo 2n črk, od tega je ng-jev pa nd-jev. Ne, se pravi, kaj imamo? Predstavljamo si tako, da imamo zdaj 2n črtic, pa na vsako črtico moramo napisati ali g ali pa d, pa skupaj mora biti ng-jev. A bi zdaj znali prešteti, koliko je načinov, na koliko načinov lahko to naredimo. Ja, izbiramo, ne? Vidimo, to je zdaj povezava s tistim prej, ne? Kaj izbiramo, ne? Imamo 2n položajev za črke in kaj moramo izbrati? Mesta za g-je, ne? Se pravi, od teh 2n črtic jih moramo izbrati n, na katere bomo napisali g. In koliko je teh načinov? 2n na dn, ne? To je pa tist, kar smo prej povedali, ne? Da če izbiramo, dobimo binomski koeficient. Ne? Se pravi, mesta za g je, izberemo na 2n na dn načinov, da bo premisliti, ne, ko je n enako 1, dobimo 2 nad 1, to je 2 fakulteta ulomljeno z 1 fakulteta krat 1 fakulteta, je to res 2? Je, ne? Pa če je n enako 2, pa imamo 4 fakulteta ulomljeno z 2 fakulteta krat 2 fakulteta, to je koliko? 6, ne? No in pač, če katero koli številko izberete, pač boste znali izračunati, ne? Se pravi 2n fakulteta, ulomljeno z n fakulteta krat n fakulteta, pa boste dobili, koliko je izbir g-jev, oziroma koliko je takih poti. Okay? Se pravi, to je, to smo rešili, da je malo težji problem, ne? Zakaj je težji? Ker smo ga morali nekako prevesti na malo drugačen problem. Ne? V tej obliki ni bilo čisto jasno, enkrat, ko smo imeli pa te g-je pa d-je, pa bilo bolj jasno. Ne? To je velikrat v kombinatoriki, da je treba nekako drugače zapisati problem, pa je lažji. No, zdaj gremo pa že na ta problem, ki bo pa za nas ključen. Število dikovih poti. Zdaj, kaj so dikove poti? Zelo so podobne tem potem, ko smo jih na prejšnji prosojnici gledali, se pravi spet začnemo v nič nič, končamo v 2 na nič, na vsakem koraku gremo gor ali pa dol. Razlika je pa zdaj ta, da se zdaj pa nikoli ne smemo spustiti pod x os.
Kaj vidimo tukaj le primer, ne? Pač nikoli se nismo spustili pod x-os. Koliko je pa takih poti? Recimo, če je n enako 1, koliko je poti? Od nič nič do 2 nič. Zdaj pa samo ena, ne? Moramo iti gor. Ne? Kako? Nih pol manj. Kaj pa recimo, če je n 2? Koliko je pa potem takih dikovih poti? Se pravi, od nič nič do 4 nič. Pa nikoli ne smemo iti pod x-os. 200, ne? Tako, pa tako. Ne, se pravi, prej smo imeli 6, ne, zdaj imamo 2, ne, se pravi, tretjina. Pri n je 1 je bila polovica, pri n je 2 je tretjina. Kaj bo pri n je 3? Kaj sklepamo iz prvih dveh primerov, četrtina in pol petina, skaže se, da je to zelo resno, čeprav seveda ni učinjeno. No? Bomo izračunali, ne? Torej, razumemo problem, torej radi bi prešteli dikove poti, se pravi, zdaj se pa ne smemo spustiti pod x os. Zdaj mogoče malo tako kot motivacijo, kako si lahko predstavljamo tako dikovo pot. Recimo predstavljajte si, da imate cel kup nogavic, ki jih operete, pa posušite, in jih potem vzamete v naročje in potem hočete pač seveda skupitati. Ne? Pa si tako predstavljate, da imate ob sebi ta kup nogavic, pa si dajete na kolena nogavice drugo za drugo, pa če dobite dve isti, boste zložili pa dali stran. Ne? Se pravi, koliko nogavic imate na kolenih? Ne? Pač na začetku nobene, pol boste imeli eno, ne? Pol boste, bodi si boste dobili par, pa boste šli spet na nič prostih nogavic, ali boste dobili pa še eno, ker ni ista, ponovno se to zgodi, ne. Pa greste še gor, pa imate dve nogavici, pa potem imate tri nogavice, ne vem, zakaj tako, pa gre vedno gre gor, no. Pa v resnici nikoli ne gre pa čisto nič, ne, po mojih izkušnjah, ne, no. Ampak načeloma, če nismo zgodili nobene nogavice, ne, se pač to število nogavic dviga pa spušča, pod nič prav gotov ne bo šlo, pa ne bi se končali na nič, ne, se pravi, zlaganje nogavic je primer dikove poti. Interpretiramo. Okay. Okay. Dajmo zdaj poskusiti to prešteti. To bomo videli, da je malo težje, da je treba biti malo bolj. No zdaj, prva stvar, ki jo lahko naredimo isto kot prej, je, da naredimo g je pa d je spet, pa dobimo pač spet 2n črk, od tega je n g-jev pa n d-jev. Sam seveda, zdaj pa vse izbire niso dobre, ne? To je zdaj razlika. Ne? Če boste začeli z d-jem, recimo, že gotov ne bo dikova pot, ne? Ker boste šli takoj pod x-os. Se pravi, niso vse izbire dobre, ne, ne smete vseh 2n na dn izbir vzeti. Ampak dajmo takole reči. Dajmo reči, da tiste poti, ki se nikoli ne spustijo pod os x, so dobre, tiste, pa se, ki se kdaj spustijo, so pa slabe. Okay? Se pravi, nas zanimajo dobre poti. Ne? Dikove poti so dobre poti. Tiste, ki se pa kdaj spustijo pod x-os, bomo pa jim pomenovali slabe poti. No in to je pač vsem očitno, da pač število dobrih poti lahko dobimo tako, da preštejemo vse poti, pa odštejemo slabe poti. Ne? Pač dobri plus slabe so vse. Ne? Se pravi, število dobrih je število vseh, minus število slabih. Koliko je vseh? Se spomnimo. 2n na dn. Koliko je slabih? Ja, tega pa še ne vemo. Ne? Na prvi pogled nismo nič si pomagali, ne? Ker še vedno slabih ne vemo. Ne? No, ampak je pa en trik, ki se tukaj lahko uporabi, da preštejemo te slabe poti. Dajmo si ga pogledati. Torej, vsaka slaba pot bo v nekem trenutku šla na višino minus 1. Ne? Torej, v nekem trenutku bomo imeli minus 1 nogavico. Ne? Se pravi. Poglejmo si prvi trenutek, ko gremo na višino minus 1. Ne? Ker lahko gre več. Ne? Pač predstavljamo si, da imamo to pot, gre gor, pa gre pod x-os, pa pol spet nazaj, pa spet pod x-os, tako naprej. Ne? Lahko gre več. Dajmo vzeti prvič, ko gre na minus 1. In kaj naredimo? Od tam naprej prezrcalimo pot preko osi y je minus 1. Vidimo pogledati, torej kaj naredimo. Torej začnemo, tukaj je x-os. Tukaj je x-os.
tole je slaba pot, ne, ker se pač spusti pod x os, tole je premica y in minus 1, in torej pravilo, ki smo ga tukaj napisali, je, da od prvega srečanja z premico y in minus 1 naprej, bomo dikovo pot prezrcavljali. Okay? Tukaj da imamo z rdečo narisano to prezrcaljeno pot. Okay? Kje se bo končala zdaj ta prezrcaljena pot? Na minus 2, ne? Pač tukaj smo bili na višini minus 1, pa smo končali na nič. Če zdaj vse skupaj prezrcaljamo, bomo še vedno začeli na minus 1, končali bomo pa na minus 2. Okay. Kaj pa obratno? Kaj pa, če imamo eno pot, ki se začne v nič, pa se konča na minus 2? A lahko iz take poti nazaj dobimo eno slabo pot? Kako bi iz ene poti, recimo iz tele poti, kako bi dobil eno slabo pot? Ja, prezrcalo bi, ne? Se pravi, pot, ki se konča na višini minus 2, bo tudi gotov šla kdaj na višino minus 1, ne? Ne moramo preskočiti višine, ne? Se pravi, pogledamo prvo mesto, na katerem gre na višino minus 1, pa prezrcalimo, ne? In se bo pa zdaj ta pot, ki se je končala v minus 2, se bo zdaj končala v nič, se pravi, bo slaba pot. Okay, se pravi, kaj smo naredili? Našli smo bijekcijo. Znamo vsi besedo? Bijekcija? Dobro. Vsaki slabi poti smo priredili eno pot, ki se konča na minus 2. In obratno, vsaki poti, ki se konča na minus 2, smo priredili eno slabo pot. Okay. Pač iz ene poti znamo drugo pot dobiti, s tem le zrcaljenjem. Z drugimi besedami, koliko je slabih poti, toliko kot je poti, ki se končajo v minus 2. Razumemo? Ker pač iz vsake slabe poti lahko skonstruiramo tole pot, ki se konča na minus 2, in obratno. Ne? Iz vsake poti, ki se konča na minus 2, lahko dobimo tole pot. Se pravi, ne, število slabih poti je enako številu vseh poti od nič pa do 2 na minus 2, s temi istimi koraki. No, a znamo zdaj te korake prešteti? Delite se, da ne vidite. Se pravi, imamo, če spet mislimo na g je pa d je, spet imamo 2 na korakov, kolikrat gremo gol pa kolikrat gremo dol, da bomo končali na višini minus 2. Ja, zdaj moramo iti večkrat dol, ne? Pač, se pravi, zdaj moramo iti pa n minus enkrat gor, pa n, pa n plus enkrat dol. Ne? Se pravi, koliko je pa takih poti? Se pravi, ja, to pa pomeni, da imate 2 n črtic, pa izbrati morate n minus 1 ali pa n plus 1 črt, recimo n plus 1. Če pomislite, 2n nad n plus 1 je isto kot 2n nad n minus 1. Ker oboje je enako 2n fakulteta, ulomljeno z n minus 1 fakulteta krat n plus 1 fakulteta. Se pravi, toliko je takih poti, ki se končajo na višini minus 2. Se pravi, število dikovih poti, ne, se spomnimo, to so bile dobre poti, so vse poti minus slabe poti. In tega računčka zdaj ne bom naredil, ampak če bi tukaj, to sta dva ulomka, ne? To je ulomk, pa to je ulomk, pa lahko skupni imenovalec izpostavite, pa bi se nekaj odštel in bi dobili tole formulo. Se pravi, bi dobili, da je število dikovih poti enako 1 ulomljeno z n plus 1 krat 2 n nad n. Okay? Se pravi, ravno tist, kar smo prej rekli, ne? Da pri n je 1, je polovica vseh poti je dikovih. Pri n je 2, je tretjina vseh poti dikovih, pri n je 3, četrtina in tako naprej. Ne? Se pravi, dobite tole formulo. 1 ulomljeno z n plus 1
krat 2 n na n. No in to je tisto zaporedje, ki je tudi naslov tega predavanja, se pravi, temu rečemo Catalanovo število. In to je zelo pomembno število, zelo pogosto se pojavlja, tako da si tudi zasluži svojo oznako in ime. Se pravi, ime je Catalanovo število, oznaka je pa CN. Idemo se pogledati par primerov. No? Torej, tukaj imamo za N je 1, N je 2, pa N je 3. Naštete vse Dikove poti, ustrezne dolžine, ne, se pravi, to smo že sami pogruntali, da je samo eden, samo ena pot pri N je 1, dve poti pri N je 2, pa zelo hitro pridemo do tehle petih poti pri N je 3. In recimo tukaj je še primer, torej tega le izračuna, se pravi, kako izračunamo, koliko je tukaj le poti, N je tukaj le spodi, se pravi 6 nad 3, tukaj le pa deljeno za ena več. Se pravi ena četrtina od 6 nad 3 in kaj tole poračunate, dobite 5. Okay? Tukaj le imate pa napisana ta Catalanova števila za nekaj majhnih n. Ne? Se pravi 1, 2, 5, 14, 42, 138. To je prvi nekaj členov tega zaporedja Catalanovih števil. Okay. Torej, zdaj smo v bistvu odgovorili že na eno vprašanje, ne? Se pravi, na eno kar težko vprašanje. Ne? Se pravi, koliko je Dikovih poti, kaj smo naredili, torej najprej smo prešteli vse poti, ki se končajo na x-osi, pa smo videli, da jih je 2 min na n, se pravi ta binomski koeficient, in potem smo s tem trikom, ne? S tem zrcaljenjem, smo pa prešteli še vse slabe poti, in potem odšteli te dve števili in dobili Catalanovo število. To je bil nekako prvi cilj tega predavanja. No, drugi cilj je pa še, da pojasnemo še eno zanimivo stvar pri Catalanovih številih, in sicer, da se zelo pogosto pojavljajo. Dajmo si pogledati še tri primere, spet tri preštevalne probleme. Recimo, da imamo nek večkotnik. Okay, a vemo, kaj to pomeni triangulacija večkotnika. Zdaj, kaj je ta beseda triangul? Razdeliš na trikotnike. Ne? Okay, se vidimo tukaj na slici. Recimo, tukaj imamo en petkotnik, pa smo ga razdelili na trikotnike. Ne? Se pravi, malo bolj natančni smo lahko, kaj točno mislimo s tem. Se pravi, imamo nek večkotnik, in potem ne smemo dodajati nobenih novih točk. Ne? Se pravi, recimo, mogoče bi vas mikali, da recimo kvadrat razdelite na trikotnik, tako da dodate še eno točko nekje, pa takole trikotnike nečete. To ne smete. Ne? Se pravi, dovolite samo diagonale. Se pravi, diagonale lahko potegnete, tako da se ne smejo sekati, pa tako da bojo sami trikotniki nastali. Okay? No, in vprašanje je, koliko je različnih triangulacij večkotnika. Pa se lahko začnete. Začnete recimo s trikotnikom. Ne? Pač enokotnika pa dvokotnika nimamo, se pravi začnemo recimo s trikotnikom. No, to je že trikotnik, tako da imamo samo eno triangulacijo. Ne? Pri kvadratu imamo dve možnosti, ne? Pač ali tako ali pa tako. Pri petkotniku ja, vse te triangulacije so nekako iste, ne? Pač izberemo si eno točko, pa potegnemo obe diagonali od njih. Ne? Se pravi, to točko pa na pet načinov lahko izberemo, tako da imamo pet triangulacij, pet kotnikov. No in če bi pol še narisali šestkotnik, pa poiskali vse triangulacije, pa sedemkotnik, pa osemkotnik, bi dobili nekaj, kar spet zgleda kot Catalanovo zaporedje. Zaporedje Catalanovih števil. No in v resnici zgodovinsko je to prvo odkrito zaporedje Catalanovih števil, kot je v matematiki običajno jih ni odkril Catalan, ampak Euler, ko se pa vedno zgodi, kako se po komerkoli imenuje, v resnici Euler prvi študiral, no? S Catalanovimi števili je tako, se pravi, Catalan jih je preštel te
triangulacije več hodnikov in pač izračunal tisto ena z n plus ena krat dva n na n. Katalan je pa potem en belgijski matematik, kaj pol pa ene sto let po njem, pa nekaj drugega preštel, da je tudi Katalan preštel. Ok, se pravi, triangulacij več hodnika tudi zgleda, da je cn. No, potem eno, ki zgleda zelo drugačno vprašanje. Koliko je pravilnih postavitev oklepajev? Kaj zdaj s tem mislim? Recimo, imate takole t nič, t ena, t dva, t tri. To so ene spremenljivke recimo. Ne? In bi radi postavili oklepaje. Ampak pravilno postavili oklepaje. Kaj mislimo s tem, da pravilno postavimo oklepaje? Da ni samo ena stvar oklepaja. Recimo, ne? Ne sme biti samo oklepaj, ne pa tudi ustreznega zaklepaja. Ne? Okay, se pravi, pa ne smete začeti zaklepajem, recimo. Ne? Okay? Se pravi, kadarkoli je oklepaj, mora biti tudi zaklepaj, pa to tako, nikoli ne sme biti recimo kar treh ali pa več spremenljivk zapored, ne da bi tudi kakšni oklepaji. Torej, oklepaje vam morajo prav povedati, katera dva skupaj zmnožite. Recimo tukaj, ne, kaj to pomeni, se pravi, najprej zmnožite t1 plus t2 med sabo, potem rezultat pomnožite s t3 in potem ta rezultat pomnožite s t0. Okay? Pa tukaj recimo, ne, najprej t1 plus t2, potem s t0 in potem s t3. Se pravi, to so pravilne postavitve oklepaje. Nisem natančno napisal, kaj to je, ampak upam, da se razumem. No in se vprašate spet, koliko je pravilnih postavitev oklepajev, če imate samo dva, če imate samo dve spremenljivke, pač očitno sploh ne rabite oklepajev, ne? Če imate tri spremenljivke, imate dva načina, če imate štiri spremenljivke, imate spet pet načinov. No in potem bi poskusili kaj pa je s petimi spremenljivkami, pa šestimi, pa sedmimi, pa bi dobili spet zaporedje, ki zgleda, kot da bi lahko bilo zaporedje katalanov. No pa še en primer, koliko je pa polnih binarnih dreves. Spet moram pojasniti, kaj je to, pa spet bom pustil, da slikica bolj nam vse pove. Se pravi, kaj je polno binarno drevo? Začnete v neki točki, ki rečemo koren. Koren mora imeti dva naslednika. Se pravi, od korena moramo iti na levo pa na desno. Na levo pa na desno, ne? Okay. Levo pa desno. Potem imamo pa vsakič izbiro. Ali bomo iz točke šli spet levo in desno, ali se pa ustavimo. To sta edini možnosti, ne? Se pravi, recimo tukaj, ne? Aha, torej levo pa desno, v tej točki se ustavimo, tukaj nimamo nič več. Tukaj pa gremo spet levo pa desno, tukaj se ustavimo, tukaj gremo pa spet levo pa desno. Ok? Drevo, pač tisti, ki ste že kdaj z teoriografov slišali, veste, zakaj je to drevo, tudi ne bom posebej v tem govoril, zakaj binarno, ja, ker hočemo dva naslednika. Ne? Polno binarno pa pomeni, da sta res dva naslednika. Ne? Ker lahko vzamete tudi binarna drevesa, kjer imate lahko pač levo pa desno, da greste, ali pa samo levo, ali pa samo desno, ali pa nikamor. Torej, polno se nanaša na to, da če nimate, če imate naslednika, morate imeti oba naslednika. No in temle, torej tu je drevo, temle točkam na koncu, ki nimajo nobenega naslednika, rečemo listi. Prav, drevesa imajo liste. Vemo odprej, ne? Se pravi, temole rečemo listi, ne? Tako da recimo tole drevo tukaj ima dva lista, tole ima tri liste, pa tole ima tri liste, tale imajo pa vsa štiri liste. In se spet vprašate, koliko je polnih binarnih dreves z dvema listoma? In odgovor je samo eno. Koliko je polnih binarnih dreves s tremi listi? Tele dve sta. Koliko je polnih binarnih dreves s štirimi listi? Tele pet je. No, in domnevam, da ne bo nihče presenečen, če povem, da spet, kad delate, kad preštevate, za večje število listov dobite spet to zaporedje 1, 2, 5, 14, 42, 138, tako naprej. Se pravi, spet zgleda, kot da imamo katalanovo število polnih binarnih.
x. Se pravi, kaj tako izgleda, ne? Pač, če naredimo te sezname vseh možnosti za majhne n-je, izgleda, da dobimo vedno isti odgovor. Bom zdaj bil malo bolj natančen. Torej, dobimo isti odgovor, če preštevamo triangulacije n plus 2 kotnika, ampak v teh primerih je n je 3. N plus 2 kotnik trianguliramo, niz z n plus 1 s spremenljivkami, če postavljamo oklepaje, če gledamo polna binarna drevesa z n plus 1 listi, ali pa če gledamo dikove poti dolžine n. Zgleda, da vedno dobimo isti odgovor. Okay? Do zdaj edino, kar vemo, je tole, ne? Da je to katalanovo število. 1 z n plus 1 krat 2 n na n. No, zdaj, do konca predavanja, bi radi pa še videli, da je tudi teh treh objektov enako mnogo. No in zdaj to magično besedo sem že prej omenil, pa bom zdaj še enkrat. Bijekcija. Ne? Torej, naš cilj je poiskati bijekcijo med, na primer, množico vseh postavitev, množico vseh triangulacij, pa, na primer, množico vseh polnih binarnih dreves. Okay. Kaj s tem mislim z bijekcijo? Ne? Dobre, recimo si tako predstavljamo, da imamo čredo ovac. Ne? Ene so bele, ene so črne. Pa nekdo reče, no, belih ovc je enako veliko kot črnih. Kako bi to lahko dokazal, to trditev? Da je belih ovc enako veliko kot črnih? Kakšna ideja? Okay, to je tisti drugi, to je ta pametnejši odgovor, ko mora drugi prijeti. Kaj je? Preštejemo. Ne? Pač ena možnost je to. Ne? Pač pogledamo vse bele ovce, pa jih preštejemo. Gledamo vse črne ovce, pa jih preštejemo, če je številka ista, potem ja, res je. Ne? No, zdaj pa ti z drug odgovor. Naslednjič moram nekoga podkupiti, da mi postavlja v pravem vrstnem redu. Torej, kaj pa je druga možnost? Ne? Pa da jih nekako v pare damo. Ne? Ni nam treba preštevati zares. Ne? Dovolj je, da rečemo, dajmo tole belo ovco pa tole črno ovco skupi, pa jo dajmo na stran. Pa to belo ovco pa to črno ovco, pa jo damo na stran. In tako nadaljujemo, nadaljujemo. Če na koncu res se znebimo vseh ovc hkrati, je bilo res enako belih pa črnih ovc. Če na koncu bele ostanejo ali pa črne ostanejo, pa ni bilo res. Kaj smo naredili? Poiskali smo bijekcijo. Ne? Vsaki beli ovci smo priredili eno črno ovco in obratno. Vsaki črni smo eno belo. To je bijekcija. Ne? Že prej smo videli en primer bijekcije. Ne? Prej smo imeli slabe poti, tiste, ki se končajo na x-osi, ampak grejo pod x-os v eni točki, pa poti, ki končajo na višini minus 2. Poiskali smo bijekcijo med tema dvema množicama. Ne? Vsaki slabi poti smo priredili pot, ki se konča na minus 2 in obratno. Vsaki poti, ki se konča na minus 2, smo priredili slabo pot. Ne? Tako, da bi te ovce bele pa črne, skupaj dajali. Ne? Okay. Se pravi, naš cilj tukaj je zdaj tudi isti. Ne? Nekako skupaj dati, ne? Eno triangulacijo, pa eno polno binarno drevo. Če nam to uspe, bomo vedeli, da je teh isto. Ne? Druga možnost bi bila, ne? Tako kot pač v prvi odgovor, ki se ni materializiral, ne? Da bi preštel zares, ne? Torej, da bi nekako poskusili prešteti vse triangulacije, tako kot je naredil Euler, pa če bi dobili isto število za vse štiri, bi vedeli, da jih je enako. Ne? Ampak tisti bolj pameten način je, da poiščemo bijekcijo. In zdaj imam samo še tri slajde. Pokazal bom bijekcije teh objektov, pa teh objektov s temi le objekti. Se pravi, s polnimi binarnimi drevesi. Ne? To je dovolj. Ne? Pa če dokažem, da je bijekcija med temi pa temi, pa med temi pa temi, potem bo seveda tudi bijekcija med temi pa temi. Ne? Če imamo še zelene ovce zraven, ne? Pa znamo bele pa črne skupaj dati, pa črne pa zelene, pa znamo tudi bele pa zelene skupaj dati. Ne? Pač pogledamo, katera črna obema pripada. Ne? Torej, zdaj rabimo kaj? Bijekcijo. Ne? Se pravi,
recimo, ne? Torej radi bi našo objekcijo med vsemi triangulacijami, če smo spet bolj natančni, n plus 2 kotnika, pa polnimi binarnimi drevesi z n plus 1 listi. Pa se dajmo pogledati, kako ta objekcija zgleda. Boste videli, zelo vizualno se da zelo lepo predstavljati. Nič ne bom natančno napisal, nič ne bom dokazoval, da je res objekcija, ne? Kot matematik mora človek stvari dokazati, tukaj si bomo samo poskušali predstavljati. Torej imamo nek n plus 2 kotnik in imamo neko triangulacijo. Torej, na tej resici mislim, da si zdaj dobro predstavljamo, kaj je triangulacija. Ne, se pravi, neke diagonale potegnemo, tako da dobimo same trikotnike. Okay? Pa dajmo rdeče pike postaviti na sredo vsake daljice, se pravi na sredo vsake stranice, pa vsake diagonale. Okay? Pa si izberemo nekje, ker bomo začeli. Dajmo si recimo tole rdečo piko tukaj izbrati, ki je čist na vrhu. No, torej izbrali smo si tole piko, pa kaj vidimo, ne? Tale pika je na sredini ene stranice tega n plus 2 kotnika. Ta stranica je gotov v nekem trikotniku. Ne? Pač se smo triangulirali cel n plus 2 kotnik, se pravi, gotov imamo nek trikotnik. Ne? Se pravi, od te stranice nekam pele trikotnik. Okay? Se pravi, dajmo potegniti črte od te rdeče pike do teh dveh rdečih pik. Okay? Okay. Pa nadaljujemo. Ne? Zdaj smo spet prišli na rob enega trikotnika. Kaj lahko naredimo? Ja, ta trikotnik ima še dve drugi stranici. Ne? Dajmo potegniti rdeči črti do teh dveh drugih rdečih pik. Okay. No, zdaj smo spet na robu enega trikotnika. Ne? Pa dajmo tukaj potegniti dve rdeči črti, pa tukaj potegniti dve rdeči črti. In tako nadaljujemo. Ne? Spet tale pika, dve rdeči črti, tale, dve rdeči in tako naprej, ne bom še več korak po korak, ampak bom vse skupaj narisal. Ok? Razumemo ta postopek? A vidimo tudi kakšno polno binarno drevo? Koredina točka. Ja, tole je koren. Potem gremo levo pa desno. Levo pa desno. Levo pa desno, ne, malo moramo zavijati, ampak vidimo nekako levo pa desno, ne? Torej nekako, če bi zgrabili za ta koren pa tako malo potresali, ne? Bi se te listi in te ostale točke bi se nekako lepo sestavile v eno polno binarno drevo. Zakaj polno? Ja, pač v vsaki točki, ne, smo bodi si prišli do novega trikotnika, tako da bomo seveda imeli dve stranici, do katerih bomo šli, ali smo pa prišli na rob večkotnika. Tam se pa ustavimo. Se pravi, dobimo polno binarno drevo. Zakaj imamo n plus 1 listov? Ja, torej začeli smo z n plus 2 kotnikom, se pravi n plus 2 stranicima. Ne? Eno stranico smo porabili za koren, ostale stranice so pa listi. Od tam naprej nismo več nikamor šli. Se pravi, iz triangulacije dobimo polno binarno drevo. In zdaj, ne bom pokazal, ampak tudi obratno se da. Ne? Čeprav, če bi vam jaz dal neko polno binarno drevo, bi vi brez težav skonstruirali takole triangulacijo, ki bi ustrezala. Okay? Se pravi, to je bijekcija. Ne? Črne ovce so triangulacije, bele ovce so ta rdeča polna binarna drevesa. Ne? Se pravi, poiskali smo neko parjenje med temi ovcemi. In najboljši izraz. No, še dve bijekcije rabimo. Postavitve oklepajo pa polna binarna drevesa. Ta je v resnici najbolj enostavna bijekcija. Ne, se pravi spet imamo, zdaj pa dajmo drugače. Prej smo rekli, začnimo s triangulacijo, pa dajmo konstruirati polno binarno drevo. Dajmo tokrat začeti s polnim binarnim drevesom, pa poskušamo triangulacijo mu prirediti. Okay, torej polno binarno drevo imamo, ne, tukaj je narisano, n plus 1 listoma, sedem, se pravi, n je 6. No in kaj naredimo?
napišemo vsem listom spremenljivke. Začnemo s T0, T1, T2, T3, T4, T5, T6. Ok, je to jasno, kaj sem naredil? Okay. Torej samo na liste napišemo spremenljivke. Se pravi, toliko je listov na plus 1, toliko je spremenljiv na plus 1. Ne? Od T0 do T0. A vidimo kakšno naravno postavitev oklepajev na produktu T0, T1 do T6. Ja, nekak tele tri ne, so na levem drevesu, tele štiri so pa na desnem drevesu. Ne, se pravi, zadnji produkt, ki ga bomo množili, bo, da bomo tale produkt zmnožili s tem. T0, T1, T2 bodo skupi, T3, T4, T5, T6 bodo skupi. Zakaj pač, ker ene spremenljivke pripadajo levemu drevesu, ene pa desnemu? No, ampak tukaj imamo še vedno tri spremenljivke, T0, T1, T2. Tega ne smemo kar tako izmnožiti, moramo spet oklepaje postaviti. Ja, kako? Ja, spet, ne, T0 pa T1 sta v levem drevesu, T2 je pa v desnem. Zato bomo T0 pa T1 skupaj izmnožili in potem sta T2. Kaj pa tukaj na desni? Aha, pač ta zadnji oklepaj bo tukaj, ne? T6 se bo zmnožil s temile, tukaj bosta pa T4 pa T5 skupaj. Ok? Se pravi, to je zdaj bijekcija med polnimi binarnimi drevesi pa postavitvami oklepajev. In ta je res preprosta, ne? Tukaj. Pač, če vam jaz tole dam, bi vi takoj rekli, aha, torej koren, na levi strani bojo tele tri, na desni bojo tele tri, tele štirje, se pravi, kako pa tukaj naredim, aha, ta dva bosta na levi, ta na desni. Zelo preprosto je to zapisati. Se pravi, zelo naravna bijekcija je med postavitvami oklepajev pa polnimi binarnimi drevesi. Pa še zadnja bijekcija za danes, kaj pa bijekcija med, ki vzame neko polno binarno drevo, pa iz tega skonstruira eno dikovo pot. Kako bi pa to zgledalo? Okay, tukaj je tudi že slikce, ki vam Bellman bi morala vse povedati. Torej imamo zdaj tole drevo, pa dajmo si predstavljati, da en črv tole leze po tem drevesu. Tako kot gre lahko. Ne? Se pravi, tlere bo šel po tej strani, aha, tukaj mora zdaj zaviti, pa tle leze, pa tukaj, tole nekako gre. Ne? Samo eno možnost ima. Ne? Okay? Torej, en črv, ki leze po drevesu. Pa recimo, da si ta črv sproti beleži, kam gre, pa misli, da je to gor. Okay? Se pravi, gre gor, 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 dol, gor, dol, dol, gor, dol, dol. In tako naprej. Ne? Gor, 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 dol, gor, in tako naprej. Ne? Pa si ta črv si zabeleži tele g-je pa d-je. Koliko g-jev, koliko d-jev ima, isto jih je, ne? Pač zakaj? Ker na koncu bo spet prišel do korena drevesa, se pravi, ng-jev, nd-jev. Zdaj, a je tisto pravilo od dikovih poti tudi? A tudi velja, da nikoli ni prišel pod jih os? Ne? Se pravi, v nobenem trenutku ne sme biti več d-jev kot g-jev, ne? To bi pomenilo, da je prišel pod jih os. Je temu tudi zadoščeno? Je, ne, se je pač kadarkoli, v kateremkoli trenutku, kjerkoli že je črv, ne, gotov ni prišel nad koren. Tako da, tole je dikova pot, ne. Pač, gor, gor, gol, dol, gor, dol, dol, in tako naprej. Sem za poletna razlika, recimo, tam, ko je na četrtem koraku, ja. Je kaj, 3G-je in en D, je na višini Je na višini 2, ne. Ja. In tudi tukaj to vidimo, ne. Tole je višina 2, ne. Višina se vršta z vidimo, ne. Višina 1, 2, 1, nič, vidimo naprej, ne. Se pravi, v tej le točki bi prišel nazaj na x-os. Okay. Se pravi, dobili smo dikovo pot, se pravi, s tem smo, in tudi bijekcija izpred, ne. Se pravi, če pa začnete z eno dikovo potjo, bi pa tudi znali nazaj drevo skonstruirati, ne. Pa trikrat gor moramo iti, potem gremo dol pa gor, mislim, zelo lahko se vidi, da tudi v drugo smer se da to skonstruirati, se pravi nazaj polno binarno drevo iz dikove poti. In s tem smo poiskali še zadnjo bijekcijo, ki potrebujemo, se pravi med
polnimi binarnimi drevesi, pa dikovimi potmi. Se pravi, iz tega, da so to objekcije, vemo, da je polni binarnih dreves enako kot dikovih poti, se pravi, Catalanovo število, enako kot pravilnih postavitev oklepajev in enako kot, kot triangulaciji večkotnika. Se pravi, smo za vse te štiri primere smo dokazali, da jih preštevajo Catalanova števila. In zdaj, mogoče se sprašujete, so to vsi štirje, vsi objekti v vesolju, ki jih preštevajo Catalanova števila? Odgovor je seveda ne. Torej, kot je napisano v povzetku in kot sem omenil, zelo, zelo veliko je teh objektov, ki imajo to preštevalno zaporedje Catalanovih števil. Recimo, obstaja ena knjiga o kombinatoriki, v kateri je kot ena naloga dokaži, da naslednjih 66 matematičnih objektov preštevajo Catalanova števila. Se pravi, 66 struktur in odgovor je vsakič Catalanovo število, mnogo jih je. In ta isti profesor, ki je napisal to knjigo, ima na svoji spletni strani še dodatne naloge, kjer je še recimo 150 drugih objektov, ki jih tudi Catalanova števila preštevajo. Ne? Se pravi, so res tako, eno najbolj pogostih zaporedi v kombinatoriki, eno tako splošno pravilo je, da če vidiš 1, 2, 5, potem je odgovor, da to Catalanova števila. No? Ne kot izrek, ampak kot praktično navodilo pa se kar dobro odnese. Okay. Je še kakšno vprašanje? Katera je največja poznanja? Ni največja, pač izračunaš lepo katero, ne? Pač z dobrim računalnikom, pač ogromna so, ne? Ampak ne da se reči katero, recimo smiselno je vprašanje, katero je največje praštevilo, ne? Ker nimamo formule za praštevilo, ne? Katero je največje znano praštevilo, ne? Catalanovo pač, če imaš dovolj računalnik, lahko izračunaš